Prebrala vam bom odlomek iz romana Fjodorja Mihajloviča Dostojevskega Ponižani in razžaljeni. Roman je prevedel Borut Kraševec. Ko sem stopil v slaščičarno, sem videl, da starec že sedi pri oknu, pes pa je kot ponavadi zleknjen ob njegovih nogah. Molče sem se usedel v kot in se natihem vprašal, zakaj sem prišel sem, ko pa nimam tukaj prav nič početi, ko sem bolan in bi moral pohiteti domov, spiti čaj in leči v posteljo, pa menda ja nisem prišel samo zato sem, da bi zijal tega starca. Pograbila me je jeza. Kaj me briga, sem razmišljal, medtem ko sem se spominjal tistega čudnega, bolestnega občutka, s katerim sem ga gledal še na ulici. In kaj me brigajo vsi ti dolgočasni Nemci? Kaj mi bo to čudno razpoloženje? Čemu ta nesmiselen nemir zaradi malenkosti, ki ga v zadnjem času opažam pri sebi in ki me moti in ovira pri tem, da bi gledal na življenje jasno? Na kar me je že opozoril neki globokoumni kritik, medtem ko je z negodovanjem analiziral mojo zadnjo pripoved. Toda, čeprav sem razmišljal in godrnjal, sem ostal na mestu. Medtem pa se me je bolezen vse bolj polaščala in nazadnje me ni več mikalo, da bi odšel iz tople sobe. V roke sem vzel frankfurtski list, prebral 2 vrstici in zadremal. Nemci me niso motili. Brali so, kadili in le poredkoma enkrat na pol ure drug drugemu pretrgano in polglasno povedali kakšno novico iz Frankfurta ali pa kakšen vic ali šarvzin znamenitega nemškega humorista Safira. Nato so se s podvojenim nacionalnim ponosom spet zatopili v branje. Dremal sem kakšne pol ure in se zbudil, ko me je začelo zelo mraziti. Skrajni čas je bil, da grem domov. Toda v tistem trenutku me je spet zadržal neki nemi prizor, ki se je odigraval v sobi. Rekel sem že, da se je starec, ko je sedel na svoj stol, takoj kam zastrmel in potem ves čas ni preusmeril pogleda nikamor drugam. Ta odsotno srepi pogled, ki ni ničesar razločeval, se je včasih ustavil tudi na meni. Občutek je bil izjemno neprijeten, celo neznosen in ponavadi sem se skušal čim prej presesti. V tistem trenutku je bil starčeva žrtev neki majhen, okrogel in izjemno urejen Nemček, s stoječim, na trdo naškrobljenim ovratnikom in z nenavadno rdečim obrazom, gost iz Rige, trgovec Adam Ivanič Šulc, kot sem izvedel pozneje. Müllerjev dobri prijatelj, ki pa starca in tudi mnogih drugih gostov še ni poznal. Medtem ko je z užitkom bral Dorfbarbiera in srkov punč, je nenadoma dvignil glavo in ugotovil, da ga starec nepremično gleda. To ga je spravilo v zadrego. Adam Ivanič je bil zelo zamerljiv in občutljiv, tako kot sploh vsi plemeniti Nemci. Zdelo se mu je čudno in žaljivo, da nekdo tako pozorno in predrzno bulji vanj. S potlačeno jezo je odvrnil pogled od brezobzirnega gosta, sam pri sebi nekaj zagodrnjal in se molče zakril s časopisom. Toda ni zdržal dolgo. Že čez kakšni 2 minuti je sumničavo pokukal izza časopisa. Isti srepi pogled, isto odsotno buljenje. Adam Ivanič tudi tokrat ni nič rekel, ampak ko se je isto ponovilo še 3., se je razburil in sklenil, da je njegova dolžnost ubraniti svojo čast. Pred plemenitim občinstvom ne sme osramotiti čudovitega mesta Rige, za katerega predstavnika se je najbrž imel. Z nestrpno kretnjo je vrgel časopis na mizo, odločno udaril z okvirjem, na katerega je bil časopis pritrjen, in se goreč od svojega dostojanstva, ves rdeč od punča in ambicij, tudi sam s svojimi malimi vnetimi očesci zastrmel v zoprnega starca. Videti je bilo, kot da želita oba, tako Nemec kot njegov nasprotnik, premagati drug drugega z magnetno silo svojih pogledov in čakata, kdo se bo prej zbegal in spustil oči.
Udarec okvirja in ekscentrična poza Adama Ivaniča sta pritegnila pozornost vseh gostov. Vsi so takoj opustili svoja opravila in začeli z važno, nemo radovednostjo opazovati oba nasprotnika. Prizor je postajal zelo smešen. Toda magnetizem izzivalnih očesc spordelega Adama Ivanoviča ni imel čisto nobenega učinka. Starec je meni nič, tebi nič naprej strmel v razkačenega gospoda Šulca in sploh ni opazil, da je postal predmet vsesplošnega zanimanja, kot da bi imel glavo na luni, ne pa na zemlji. Adam Ivanovič je nazadnje izgubil potrpljenje in izbruhnil. Zakaj me pa tako gledate? Je ostro in predirno zavpil po nemško, pri tem pa naredil grozeč obraz. Toda njegov nasprotnik je še naprej molčal, kot da vprašanja ne bi razumel ali celo slišal. Adam Ivanovič je sklenil spregovoriti v ruščini. Jaz vas vprašat, zakaj vi meni tako pridno gledat, je zavpil s podvojenim besom. Jaz na dvoru snan, vi na dvoru ni snan, je dodal in skočil po konci. Toda starec se ni niti ganil. Med Nemci se je zaslišalo godrnjanje. V sobo je stopil sam Müller, ki ga je privabil hrup. Ko je ugotovil, zakaj gre, je pomislil, da je starec gluh in se je nagnil čisto k njegovemu ušesu. Gospod Šulc vas prosil pridno, na njega ne gledat, je rekel, kolikor je mogel glasno in se pri tem pozorno zaziral v čudnega obiskovalca. Starec je samodejno pogledal Müllerja in nenadoma so se mu na obrazu, ki je bil prej nepremičen, pokazali znaki nekakšne zaskrbljenosti, nekakšne vznemirjenosti. Zamencal je in se stokajoč sklonil po klobuk. Hitro ga je pograbil s palico vred, vstal in se s klavrnim nasmeškom, s ponižanim nasmeškom reveža, ki ga podijo s pomotoma zasedenega mesta, pripravil, da odide iz sobe. V tej pohlevni, pokorni hlastnosti ubogega, uvelega starca je bilo toliko usmiljenja vrednega in presunljivega, da so vsi prisotni, vključno z Adamom Ivanovičem, na vso to reč takoj pogledali drugače. Bilo je jasno, da starec ni mogel nikogar užaliti in da se je nasprotno sam ves čas zavedal, da ga lahko od vsepovsod naženejo kot zadnjega berača. Müller je bil dober in sočuten možakar. Ne, je rekel in spodbudno potrepljal starca po rami. Sedit, aber Herr Šulc zelo lepo pridno prosi na njega ne gledat. On je pri dvoru snan. Ampak revež tudi tokrat ni razumel. Še bolj je začel hiteti in se je nagnil, da bi pobral svoj robec. Star in luknjast moder robec, ki mu je padel iz klobuka, ter je začel klicati svojega psa, ki je nepremično ležal na tleh. Gobček si je prekril z obema tacama in očitno trdno spal. Azorka, Azorka, je žužnjal z drhtečim starčevskim glasom. Azorka. Azorka se ni ganil. Azorka, je žalostno ponovil starec in podrezal psa s palico, toda ta je ostal v prejšnjem položaju. Palica mu je padla iz rok, sklonil se je, pokleknil na obe koleni in z obema rokama prevzdignil Azorkov gobec. Ubogi Azorka. Bil je mrtev. Umrl je neslišno pri nogah svojega gospodarja, morda od starosti, morda pa tudi od lakote. Starec je kakšno minuto gledal kot ukopan, kot da ne bi razumel, da je Azorka že mrtev, potem pa se je tiho sklonil k nekdanjemu služabniku in prijatelju ter pritisnil svoj bledi obraz k njegovemu mrtvemu gobčku. Minuta molka. Vsi smo bili ganjeni. Revež se je nazadnje le dvignil. Bil je zelo bled in je drhtel, kot da bi ga tresla mrzlica.
Lahko nakačit, je rekel sočutni Müller, ki je želel starca vsaj malo potolažiti. Nakačit je pomenilo nagačiti. lahko izvrstno nakačit. Fjodor Karlovič Kruger, zelo izvrstno nakačit. Fjodor Karlovič Kruger, veliki mojster nakačit, je ponavljal Müller, medtem ko je pobral stal palico in jo ponudil starcu. Ja, jaz izvrstno nakačit, je skromno poprijel sam herr Krüger in stopil v ospredje. To je bil kreposten Nemec, dolg in suhljat, z rdečimi lasmi v kosmih in z očali na grebenastem nosu. Fjodor Karlovič Kruger, imet veliki talent za izvrstno nakačit rasno žival, je dodal Müller, ki se je vse bolj navduševal nad svojo idejo. Ja, jaz imet velik talent za izvrstno nakačit rasno žival, je potem potrdil tudi herr Krüger, in jaz vam zastonj nakačit vaš kušek, je dodal v napadu velikodušne požrtvovalnosti. Ne, jaz vam plačat, da vi nakačit, je divje zavpil Adam Ivanič Šulc, ki je še dvakrat bolj zardel, in tudi on je kar gorel od velikodušnosti in je v sebi po nepotrebnem videl krivca za vso nesrečo. Starec je vse to poslušal, vendar ni očitno ničesar razumel in se je še naprej tresel po vsem telesu. Počakajte, zpijte kozarček, dobri konjak, je zavpil Müller, ko je videl, da skuša skrivnostni gost oditi. Prinesli so konjak. Starec je samodejno prijel kozarček, toda roke so mu drhtele in še preden ga je ponesel do ust, je pol razlil. Ne da bi spil eno samo kapljico, ga je postavil nazaj na pladenj. Nato se je nekako čudno, popolnoma neumestno nasmehnil, s hitrimi, opotekavimi koraki odšel iz slaščičarne in pustil mrtvega Zorko. Vsi so osuplo stali. Zaslišali so se vzkriki. Schwernot, was für eine Geschichte, so govorili Nemci in debelo gledali drug v drugega. Stekel sem za starcem. Nekaj korakov od slaščičarne, če zaviješ na desno, je temna uličica, obdana z velikanskimi hišami. Nekaj mi je reklo, da je starec gotovo zavil tja. Drugo hišo na desni so še gradili in je bila vsa obstavljena z odrom. Ograja, ki je obdajala hišo, je segala malo da ne do sredine uličice. Poleg nje so bile položene deske za pešce. Starca sem našel v temnem kotu med ograjo in hišo. Sedel je na robu lesenega pločnika in s komolci na kolenih si je podpiral glavo. Usedel sem se poleg njega. Gospod, sem rekel, pravzaprav nisem vedel, kako bi začel. Ne bodite žalostni zaradi Azorke. Pojdiva, odpeljal vas bom domov. Pomirite se, takoj zdaj bom poklical izvoščka. Kje stanujete? Starec mi ni odgovoril. Nisem vedel, kaj naj naredim. Mimoidočih ni bilo. Nenadoma me je začel grabiti za roko. Dušim se, je komaj slišno zahropal. Dušim se. Pojdiva k vam domov, sem zavpil, medtem ko sem vstajal in ga skušal na silo dvigniti. Spili boste čaj in legli boste v posteljo. Takoj zdaj pripeljam izvoščka, poklical bom zdravnika. Poznam nekega zdravnika. Ne spominjam se, kaj sem mu še govoril. Že je hotel vstati, toda ko se je malo dvignil, se je spet zgrudil na tla in začel nekaj marmarati s tistim hripavim, dušečim se glasom. Sklonil sem se še bliže k njemu in prisluhnil. Na Vasiljevskem otoku, je hropil starec. V šesti liniji. Utihnil je. Živite na Vasiljevskem, ampak potem niste šli v pravo smer, to je na levo, ne pa na desno. Počakajte, odpeljal vas bom. Starec se ni premaknil. Prijel sem ga za roko, vendar je padla, kot da bi bila mrtva. Pogledal sem ga v obraz
in se ga dotaknil, bil je že mrtev. Zdelo se mi je, kot da se vse to dogaja v sanjah.